Sve skupa i lijepo zdravo. Prvo se zahvaljujem da sam povabljen na današnju sreću, na ta, rekao, na svoj način ustanovitelj neke nove organizacije. 15 let sam vodio jednu organizaciju koju smo ju ostvarili od leta 1993 naprej iz nič. In veliko krat sam bil vprašan, ali pa mu rekel, po domače ali po otroško karan, zakaj imamo dve organizacije. Sever pa ZVS. Včasih sem poskušal odgovarjati, potem sem pa začel postavljati jaz vprašanje. Zakaj v Sloveniji nimamo en sindikat, zakaj v Sloveniji nimamo eno politično stranko, kaj nas je pripeljala, vemo. Zakaj nimamo v Sloveniji samo en nogometni klub? In to je moj odgovor. In zaradi tega mislim, da je popolnoma normalno, da se ustanovi tudi še kakšna druga organizacija. Koliko pa jih imamo danes v Sloveniji, veteranskih organizacij, da se lahko vprašamo. Jaz mislim, da trenutno dve. In ta bo tretja. Jaz preprosto sem zadovoljen, da sem danes tukaj. Razmišljal sem pa o razlogih, zakaj je do tega prišlo. In najdu sem dva razloga. Eno je nedelovnost sedanjega vodstva, ki ni opravilo neke naloge, ko bi jih moglo opraviti. Pa bom rekel, od izbrisanih, odlikovanja Erklu, da ne govorimo o zahtevah nekdanjih generalov JLA po penzijah in še bi o tem lahko naštevali. Drugo je pa tudi, da nekatere stvari so nekateri opravljali in poskušali opraviti, da bi bilo boljše, da jih ne. Neka povezovanja mimo statutarnih določil, oprostite, ne grejo skupaj. Sodelovanje, smo vedno bili pripravljeni sodelovati, nekom se povezati, pomeni pa nekaj drugega. In te zadeve imajo odraz v članstvu. In trdim, da je tudi eden od razlogov, da smo danes tu. Eno, kot sem dejal, delovnost tam, ker ne bi bilo potreba, in nedelovnost tam, ker bi moral delati. Posebno sem žalosten, pa da 15 let smo ustvarjali organizacijo, v dveh letih smo jo pripeljali tam, kjer je sedaj. Žalosti me pa predvsem to, da ta organizacija nima toliko notranje moči, da zamenja tiste, ki so to organizacijo pripeljali v tisto stanje, ki so dali. Vsem skupaj vse dobro želim.